Takole, dame in gospodje, zdaj pa sedi na rdečem kavču, ki ga je zmočila Sandra Auer. Moj drugi nocojšnji gost, o katerem sem prej že govoril, to je glasbenik, pevec, avtor, poet, zabavljač in še marsikaj, rečemo lahko tudi celjska legenda, prijatelj in fokač, jebač, če želite, Samuel Horvatič. Samo, lepo zdrav in dobrodošel v Gardnerjev bordel. Pozdravljen. Ti si samo bil v Gardnerjevem bordelu že dvakrat, če se jaz prav spomnim. Enkrat ti je Evita prala avto, enkrat smo pa Mijo z Mijo pripeljali k tebi domov in ti je pokazala joške in zaplesala stripi za tvoj rojstni dan. Ampak jaz sem rekel, Samuel Horvatič je taka faca, da si zasluži enkrat biti gost normalno v studiu in to zato, ker si začel po novem pisati pornografsko poezijo. Erotično, tako. In zdaj ti meni povej najprej to, odkot si zdaj ti iz kantavtorstva, kjer si pel lepe besedila, romantične pesmi, zdaj prešal to na hardcore porno poezijo. To mi razloži zdaj ti. Veš, kaj ti bom rekel, s tabo se družim in sem postal pohoten. Ja, to te razumem, ne? Sva, to je razlog, ko bi sem desno te pokvaril. Čist. Fertik. Ja. Pa kak je pa odziv? Spovedi me sploh noče več sprejeti, ker so rekli, da me ne bojo več poslušali. Ne greš več spovedi? Ne. Jaz bi šel po noči, župniki so dal križ. Čez tebe. Da mi povej, kak je pa odziv, recimo, ti imaš na Facebooku, da imaš ogromno teh sledilk svojih, teh nekih punc, žensk, ki te imajo rade, ki si jim všeč kot romantik. Kak se pa zdaj one soočajo s to tvojo pornografijo, ko jo ti objaviš na Facebooku? Zadnjič sem eni poslal nekaj, ko mi je rekel, da že pošljem, ko sem povedal, da bom gosta tvoje vdaji, in se je začela kar naenkrat zanimati za mene. In sem ji začel pisati erotično poezijo, ker sem ji povedal, da bom pač to pri tebi predstavil. In rekel, da mi to tako ne paše, da mi bolj paše romantika. Potem sem ji pa romantiko poslal, je pa mokra postala. Tako da v bistvu ugotovil sem, da lahko se grem v te vode, kadar bom hotel iti v celibat, moram erotično poezijo izdati. Da te bo ženske dale na stran. Na stranski tir, Pa misliš, je to res, da ženske imajo raj, bom rekel, romantiko kot odvisno katere, malo se hecam, ampak mogoče je neki človek, da enemu paše ta stil, enemu ta, vse bistvo nisem šel, bistvo je to malo bolj humorja, to je taka erotična poezija, bolj taka humorna, bi rekel, direktna, taka spontana, naravna. Dejma midva, vem, da si prinesel tam sabo ti to svoj zvešček, dejma prebere ene dve te svoje pesmi, da v bistvu naši gledalci in gledalke sploh poštekajo, o čem midva govoriva. Kaj imaš, v treh zvezkih imaš? CD. CD porno poezije, a ja, svoj CD. Svoj CD. Imaš v bistvu, v treh zvezkih imaš... Veš kaj, to sem jaz tako napišem. To imaš old school, ne, v bistvu? V bistvu jaz svojo poezijo objavljam na Facebooku, ampak pa si prepišem, slučajno, če tehnika crkne kdaj, da imam to v zvezkih, ampak bolj grdo pišem, ampak recimo, da nekaj preberem. Kjero bo zdaj zbral? Mislim, lahko več jih zberem, ali kak imaš to zdaj sistem? Zdaj najprej dejma dve. Dve, okej. Ja, kjero boš najprej? Recimo, najprej, naj se spraznim. Kaj? Naj se spraznim. Naj se spraznim? Ja. No pa daj preber najprej to. Naj se spraznim v tvojo votlino, naj potujem v tvojo globino, naj zaprem vse vhode, naj bom tak, ki te ubode. To je ena. Kratko, vsake kratke, veš? Aha, okej, kaj še. Divje ciganke. Prvi malo kamero gledati, prebereš, da boš puncam bral. Nisem še nikoli bral poezije, tako da to je prvič pri tebi. No, probi v kamero brati. Če mi je smešen. No, daj. Moden? Divje ciganke ob ognju sedijo, divje ciganke za tičem norijo, divjim cigankam se sline cedijo, divje ciganke si vroče želijo, da ga med noge že enkrat dobijo. Dobro, dej probi še, dej še ne dve. Ne spomnim se več na poljube pomladi, niti na čase, ko smo bili lepi in mladi. Ne spomnim se več na mrežo visečo, spomnim se le na kožo disečo in tvoj ščegetavček, ki ti nosi v srečo. Za užitek smo večno nedolžnost prodali in po orgazmu sladko zaspali. Lahko kjero jaz preberem? Lahko. Sam bom znal brati za tabo. Probi, čakaj, da ti najdem. Vodem eno, tako komiza bi bila prava za mene. Taka perverzna, Ja, sam imaš prav take orenk imaš ti, ne? Tak, no, nekih je, takih porednih, ne? Pa kaj ženske, mislim, lajkajo, imajo rade te, ali ne? Se mu všeč? Včasih ja, ne? Odvisno. No, da jaz zbere eno, da jaz preberem, če imaš kako. Bo znal brati za mano? Ja, ne vem, bom videl, če ne boš pa ti. Da je probno. Ti to bolj obvladaš, veš? Sem da tako fajno mi dej.
čakaj. Imaš ful teh pesmi? Imam, sam niso vse erotične. Kaj boš zbirko tudi izdal? Študiram, da bi izdal poezijo, ja. Erotične bi se imenovale Pohotnice. Pohotnice? Ja. Evo, tole preberi, Zastrupi me. Desna. Aha. Kurba, Boš znal brati? Probi. Ta je bila napisana lansko leto julija, ne? Ja. Zastrupi me. Ja. Zastrupi me s svojim poljubom. Naj tvoja slina potuje po mojem telesu. In naj čutim tvojo strast na svojem truplu. Medtem, ko ješ arašide in si porivaš prst v nožnico. In ne pozabi, da dišiš po peklu, a me vodiš v nebesa. Bravo. Še imaš kjero? Daj mi še eno. Dobro ti to gre. Daj mi še eno, svaka čast. Daj mi še eno to pokvarjeno. Neskončne želje, boš znal brati, boš. Bom, neskončne želje. Ja. Ta je bila pa napisana lani septembra. Ja. Neskončne želje. Aha. Neskončne želje v meni se rodijo. Neskončne želje po tebi me lovijo. Neskončne želje me rotijo, da na tvojih bedrih svojo sled pustijo. Pohota plazi se za tabo, svoj nasmeh imaš za sabo. Za vabo. Zapeljiva si kot kača, lepa kot najboljša igrača. Rad bi spal v tvojem znoju, a vem, da izgubil bom v tem boju. A priznam, privlačna si, take se ne izpusti. Aha, kaj pa to, sveta pohota? Sveta pohota je tvoja dobrota, tvoja naslada je moja nagrada, tvoje bradavice so najlepše budice, nevarne bolj kot vse bojne konice. Lej, hva ti ne rečem, prejšnji vdaji smo predstavljali erotični roman, Manja Dobrilović ga je prebrala, tokrat berema midva, poezijo v bistvu punca, drugače pa si samo, kar je zanimivo, ti tudi glasbenik, ne? Torej kantavtor, bom rekel pevec, imaš kako pesem, ki bi jo zdaj zaigral za gledalce, pa ne predolgo, ne? Imaš kako, ne da je malo moče skrajšamo, pa imaš kako tako primerno za Gardnerjev bordel? Imam eno, Divja baba je naslov. Divja baba, no daj, vzam kitaro, samo da ne boš strgo tete žičke, da ne boš žičke strgo. Sem kaj strgo, nisem. Upam, da ne. Divja baba. Divja baba. Ok, no daj zaigraj. Ok. No. Na 3-4? Na 3-4. Si v redu. Divja baba, kličem te, prosim te, prikaži se. Divja baba, ne se bat, še dolg ne boma odprla vrat. Obleke boma strgala in vse na tla pometala. Tako boma prišla do tja, kamor hočeva. Rad dotaknil bi se te in tvoje nočne skrinjice. Rad vstopil bi v tvoj svet, moker, žejen in goreč. Rad vstopil bi tvoj svet, moker, žejen in goreč. Divja baba, ne se bat, vsak je kdaj pa kdaj pošast. Tla boma pobrisala, prst z mize dol potegnala. Tako boma prišla do tja, kamor hočeva. Rad dotaknil bi se te in tvoje nočne skrinjice. Rad vstopil bi v tvoj svet,
Moker žejen in goreč, moker žejen in goreč, rado stopil bi v tvoj svet. Lepo, bravo, samo aplauz, žal nimamo tu, da bi ti ploskali, ne? Me pa zanima samo, še po nečem si še ti znan, v bistvu me veseli, da si tudi tokrat tu. Mi smo v prvi sezoni naše oddaje imeli eno igro za zaljubljene, ki sem jo jaz igral z raznimi gostjami in smo metali kocke in smo pač te ludeki so pač hodili gor na določena polja in potem si mogel pri vsakem polju nekaj narediti, ne? In potem sem jaz vedno zmagal, ker si gostje pri neki stopni več niso upale to narediti, kar bi naredil jaz. Sta bila pa, mislim, da Nina Pejkovič, naša prva asistentka, pa Tomaž Jeraj iz Big Brotherja, sta se pa zalizvala med to igro, tako da sta šla v bistvu zelo daleč, ne? In ti si avtor te igre in ima zdaj tu v bistvu sabo, del pokaži, ne? Ti si avtor te tako imenovane igre za zaljubljene. Evo, vidiš jo, ne? Tako da, če mi tole pokažemo, mogoče kamera, če pokaže. Evo, igra za zaljubljene, ne vem, tisti gledalci, ki ste zvesti gledalci naše oddaje, so v bistvu spomnite te zadeve in to je v bistvu ta tako imenovani sexy game s tem seznamom nalog, ne? Potem je pa v bistvu noter joker, da lahko rečeš ne nalogi, ne? Drugače je pa ta, bom rekel, igrca je pa na principu človek ne jezi, vse je narejena, ne? Ti so pa ludeki. Ludeko pa tule cele ni. Ludeko pa ni, pa kocke. Pozabil sem noter dati. Kaj bomo bolj metala, pa se igrala? Zdaj, mi, da si misliš, da sem zalila. Ja! Ja, je bela cesta. Kak nimaš ludeko sabo? Zgleda, da so pobegnali ven. Strašno se se. Noter še pokažem tole lepo slikico. Tako da, ja, dame in gospodje, v bistvu lahko pri Samotu Horvatiču to igro tudi naročite, poiščite ga na njegovem Facebooku, vam bo z veseljem odgovoril. Igra za zaljubljene, v bistvu je fajn to, zdaj, ko bo 8. marc, ne, dan žena, v bistvu se ljudje radi igrajo, recimo, ne vem, da bi vrgel kocko, pa bi prišel njen na polje 30, pa bi pol mogel narediti, evo, polje 30, masirate partnerki stopala, ne, in pol bi mogel masirati stopala, ona bi vrgla kocko, ne vem, pa bi prišel na polje 42 in bi bilo 42, sedite partnerju na kolena, ne, pa ne vem, z jezikom dražite partnerja, poljubljate partnerja po mišicah, gnetite ji prsi, lupkujte ji prsi, igrajte se nežno rokoboru, bo zmaga tisti, ki ostane zgoraj in si lahko izbere eno željo izmed teh pol. Skratka, v bistvu ful zanimive naloge, ampak Horvatič je pozabil te ludeke in se mi da žal tega ne moreva zdaj igrati, kar je škoda, ne? Da bi videla, v bistvu, kdo je bolj pogumen, ne? Samo, da mi še povej nekaj, takle moški, zrelih let, kot si zdaj ti, ne? Pa igraš kitaro, pišeš pesmi, pofukaš kaj bejt na ta račun, mislim se, priješ do kakve punce prej, kot če tega dvojega, recimo, ne bi počel. Če bi recimo pri Bigfoot mami bil, ne? Ja, bi, ne? pa dobro, po moje, ne? Ja, kaj pa takle pa ne? Amaterji pa tole, veš, neki, to pa ni tako lahko, veš? Ni. Zdaj, sam moraš imeti denarnico polno, pa to, veš, pa dober avto, ne? Hočeš reči, da so prave ženske, ki so ocenile pri moških nagajivost, romantiko in strast, so izumrle, kaj? Ne, vse so še, malo se hecam. Vse so, ampak v bistvu ne delam to zaradi tega, da bi kakve punce osvojil, ampak delam zato, ker ne. No, mal tudi zato, sam ne sam zato, ne. Da se izraziš, ne. Ampak ja, vse se tudi najdejo kakve take, ne. Recimo. No pa pohotnice. Koliko si jih kresno na račun kitare? Na račun kitare? V celem kitare. življenju. Ziher si jih življenju. kresno, kaj, na račun kitare, ne. Tako mi je hecno, ko me to sprašaš. Ja. Na račun kitare. Ja. Da misliš, da sem s kitaro po glavi udaril, pa je pa zmanjšla. Da si igral kitaro, pa se je zmočila, pa si jo potem nategnil, tako se zagre. Evo, tega nikoli nisem probal izkoristiti, ne? Ne! Ampak mogoče posredno, da so pa katere mogoče pol mislili, ne? Recimo, ne? Zdaj me bo pa začaral. Enkrat sem začaral s Krmojco Mavec na TV Slovenija. Točno, ja, ne, to sem gledal, na TV Slovenija si bil gost pred mnogimi leti, rubrika je bila Couch Autor, ne? Sem imel še dolge lase. Si imel dolge lase, točno, in tam si v bistvu, Mojca Mavec je tam bila in ti si igral in jaz grem staviti, da je bila mokra, ne? Jaz grem staviti, samo hodiš, da je imela Mojca Mavec mokro pičko zaradi tebe, to si jaz upam staviti. No, vidiš, to. Da je imela Mojca Mavec tako mokro pičko zaradi tebe, ko nikoli prej, nikoli kasneje. Se ti strinja s tem ali ne? Jaz se strinjam. Jaz mislim, da je to bilo to, ne? Popolnoma. Pa si, mislim si kaj... Veš kaj, v bistvu... Si... Sem spil prej 2 pila, da sem lahko špilo, ne? Ja? Tako da sem bil pol... Da si bil še mlad, ne? Ja. Sem bil star
19. Veš, koliko sem bil star? 21 let. 21 let. Še imaš kako pesem, samo da jo mogoče proti koncu pogovora greva zaigraš za naše gledalce in gledalke? Recimo kako, s katerimi bi zmočil naše gledalke? Imaš kako tako? Bom rekel, pesem za zmočiti pičko. No? Za zmočiti? Ja. Je Bela cesta, no? To jemlješ ven žepa. Ja, Trzalica. Imaš kako tako, s katero boš zmočil pičko našim gledalkam? Imaš kako tako? Ta je ena nova. Ne vem, če bom glih zmočil, no, ampak s tvojo pomočjo. Ne, zdaj se zresen. Imaš kako tako, da boš zmočil pičko gledalkam? Ne, zdaj mogoče, ne vem. Je prava za to? Probimo. Dodemo. Je bilo vreo? Lej! Naj se ti predstavim, jaz se ne ustavim, živim za ta trenutek, dober je občutek, včasih sem neroden, ker sem rad svoboden, in če te poljubim, nič ti ne obljubim, za danes živim, jutri spet drugam zbežim, za danes živim, vsak dan se z veseljem spet zbudim, za danes živim, jutri spet drugam zbežim, za danes živim, vsak dan se z veseljem spet zbudim. Malo sem skrajšal. Lej, lepa. Zdaj, če si koga zmočil, to ti ne morem povedati. Ne? Delamo na tem. Samo, pusti kitaro v roki. Predno se ma poslovila, še je kakšna erotična poezija lopov. Ko bom velik, bom lopov, ukradel ti bom srce. Ne, to ni. Imaš kako še, da jaz preberem še ne dve za na konc? Imam pa še eno idejo, pa sem pa poslovila. Idejo? Ja. Tvoja ideja me vedno straši. Vem, ja. Boš ti prebral, ne? Ja, bom jaz. Čakaj. Eno dej ti, a bom jaz, kakor hočeš. Boš znal brati za mano? Ne vem, dej ti eno. Sam ti lep zbereš. Ok. Probi, pa ti mes pomagal. Aha, kje je to? Če ne boš znal. Od zadaj je naslov. Od zadaj? To mi pa všeč. Ti vrejo. Ja, ti imaš rad od zadaj. Himna isto ka Gartnerja. Ja. Od zadaj. Kurba, sam si grdo pisal, ne? Grdo je, ne? Ona rada ima od zadaj, drugim tega ne razlagaj. Ima tatu na levi... Na vrhu riti? Ima tatu na vrhu riti, ko jo kaj? Fukaš? Ne, ko jo fukaš... Nič ne hiti. Ko jo fukaš, ima tatu na svoji riti, ko jo fukaš, nič ne hiti. Ko ti pride, jo poljubi z jezikom, stari ne znam prebrati, z jezikom jo... Pazi, už tole stojimo. Z jezikom, da ti pravi do konca. Ko ti pridejo poljubi, z jezikom jo umaži, da žival si ji pokaži. Sperma naj po njej potuje, šeškanje ji tudi ni tuje. Sanje bodo oživele, rože bodo spet cvetele, strast premagala bo strah, zdaj si bog in zdaj si vrag. Lej, dajmo v glasbi to. Vzam kitaro. Vzam kitaro in se posloviva. Dogodivščine. Ja, ona rada ima od zadaj, drugim tega ne razlagaj, ima tatu na vrhu riti, ko jo fukaš, nič ne hiti. Ok, bomo na to, ko sem na konč pilo, melodijo. Ja, bomo to, pa ti začni, jaz pa nadaljujem, ok. Naslov je pa, pazi, počak. Naslov je pa kak je naslov? Kar od zadaj. Od zadaj, ja. Ok, zbrav isto Gartner, samo Horatič, featuring isto Gartner od zadaj. Ok. Ok, daj. 3, 4. Dajmo zdaj pičke zmočiti. Rada ima od zadaj, drugim ne razlagaj. Ima tatu na riti, ko jo fukaš, nič ne hiti. Da danes živim. Ko ti pridejo poljubi. Ja, pizda. Čakaj, ko ti pridejo poljubi. Ja, pa ti? Z jezikom jo umaži. Prav.
No. Kaj gre naprej? Da žival si pokaži. Da žival si pokaži. Če znam prebrati. Kaj? Kaj piše? Sperma naj bo njen poljub. Sperma naj po njej potuje. Aha, sperma naj po njej potuje? Ja. Ok, no daj. 3-4 zdaj. Sperma naj po njej potuje, šeškanje ji tudi ni tuje. To je lahko refren, ne? Sperma naj po njej potuje, šeškanje ji tudi ni tuje. Gremo vsi, kje so roke? 3-4. Sperma naj po njej potuje, šeškanje ji tudi ni tuje. Sperma naj po njej potuje, šeškanje ji tudi ni tuje. Refren, še enkrat, pazi, še enkrat, šeškanje ji tudi ni tuje, pazi, kar, pršel mi je ful v njo, kaj šele bo. Rekla mi je Istok Fuki, dej me dober zdaj tuki, dej mi ga še malo riti, da boš čutil moje niti, la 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 la. Lej, dobro nama gre. Bravo, Rok zvezda. Bravo, Rok zvezda, dobro nama šlo. Samo zdaj pa ob koncu najnega druženja imam pa jaz tu kak bi rekel, meter, ne? A veš, en meter. Kaj bomo s tem naredili? Zdaj v bistvu tu gor so označene velikosti kurcev določenih ljudi, ne? A veš, zdaj, s kjerim bomo začela? V bistvu imam cel kup ljudi, imam v bistvu tukaj gor napisane, kjer te zanima, recimo pa ti mi pokazal, kak ima velikega. Imam pač te podatke. Vse imaš to? Ja, no, čigav kurac te zanima? Kurac? Ja, kak je velik, od koga? Od koga? Ja. Da si me podobal, nisem se nikoli razmišljal o tem. Peter Thaler. Recimo. On je bil gost pri nas, ne? Evo, Peter Thaler, tule je črka Peter Thaler. Evo ti, tole je njegov. To je kar solidno, ne? Ja, to je ena 20, ne? Ena 20, to je ena 20, ja. Koga te še zanima? Kaj to si mi meril, ko mu je stal? Ko stoji, ja, ko stoji. Kaj, koga te še zanima? Kdo me še zanima, kdo bi še tak bil pomemben, zanimiv? Recimo, Istok Gartner. Istok Gartner? Ja. Istok Gartner, odkorba sebega pa nisem meril. Je dosti velik meter. Ja, sebega pa nisem meril, ne? Če nisi? Ja, sebega pa nisem meril, ne? Ja. Bela cesta. Pa tudi stoji mi, ne. Sandra, lahko prija sem, da bi mi stal, pa da ga zmerim? Ne, okej, še kdo poleg mene? Poleg tebe. Recimo Jan Plestenjak, vem, da ga imaš rad, da ga rad poslušaš. Jan Plestenjak. Naš prijatelj. No, pa tole, lej. Ujeben ti. Ja, 27. Viš? To pa dober, ne. Ja, samo, kje si pa ti, glede tega? Jaz? Ja. Konec. Kje si pa ti? Jaz? Ja. Jaz... Si ga meril, kdaj? Veš, nikoli si ga nisem meril, ne? Pa recimo? Ampak približno, a? Ja, recimo, tu je od 1, 10, 15, 20. Recimo tam enih... Nekaj, gled, to, če ostaneš, je to orang batina, razumeš? Je, ne? Tu, če zdaj recimo, da dam 20, ne, recimo dam 20, to ni slab kurac, ne, 20. Ne, to je čisto rejo. To ni slab kurac, ja, to ni slab kurac. Tak, rečemo nekaj taga, ne? Nekaj taga, da paš, razumeš, to ni slab kurac, zdaj, ne? Ne, ja, ti si živel, ne? Ali bi mal povečal, recimo, da bi takle, da je oren to, da je 30. Ja, gled, nikoli ni preveč, ne? Razumeš, da... Lahko bi šle punce vlakec, ne? Lahko bi se šle punce vlakec, ne? Recimo, ne? A veš, nič samo, lej, kaj ti ne rečem, bil si lušen gost. Hvala za povabilo. Pozdrav vsem pohotnicam in pohotnežem. To ja, mogoče en pozdravček puncam, mogoče ženskam, ki te poznajo, pa... te niso navajene kot takega pohotnega, perverznega prasa, ne? Ja, odkar se s tabo družim, sem začel erotično poezijo pisati, ne? Dome v bordele pela. Jaz, pa so nama Galaxy so nama zaprli, ne? Tam smo jaz pa samo smo lizala pičke prostitutk tam noter, ne? In pa jaz smo nehala, ker so ga zaprli, žal, ne? Ko ga odprejo, mogoče gremo spet tja. Drugače pa samo mogoče stavek ali dva čisto ob koncu za te gledalke, ki te niso navajenega takega pokvarjenega, kaj bi jim rekel, no? V bistvu erotike ni nikoli preveč, ne? Erotika povezana z romantiko in z
bi rekel, nežnostjo, je lahko prijetna in ni nujno vulgarna in umazana. Drugače pa tudi, če je umazana in vulgarna, tudi to mora biti, tudi to ima ženske rade, ne. Tako da ne mi zameriti, če kdaj kako tako pesem napišem, ne. Tudi jaz sem sam človek, ne. Včasih tudi žival. Dame in gospodje, nekoč je bil človek, danes je žival, Samo Horotič je bil z nami, upam, da ste uživali v njegovi družbi in seveda tudi prej v družbi čudovite Sandre Auer. Mi smo prišli do samega konca, upam, da smo vam vsaj malo pregnali ta vroči, mrzli zimski čas, da smo vsaj malo tega ledu in snegu prefukali stran in prinesli pomlad v vaše domove. Tako da nič, mi se vidimo naslednji teden, do takrat pa družba moja, fukite, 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 dokler vam bo kurac stal. Ker ko vam ne bo več stal, potem ne boste mogli več fukati. To je enkrat ena, ne? Sem dobro rekel samo? Dobro ste. Evo vidiš, čau.